Živjo, moje ime je Jani in rad bi vam predstavil novega čebuza. Ter v čem je boljši od običajnih sedežnih vreč? Torej, zakaj je čebuz boljši? Zaradi novega polnila, tkanine in oblik. Polnilo. Gre za mešanico majhnih koščkov pene in gosto penjenih stiropornih kroglic. In kaj to pomeni za vas? Poglejmo. Kot prvo, to polnilo sploh ni glasno, je pa precej bolj udobno. Zakaj? Ker je enostavno mehkejše. Poleg tega se to novo polnilo ne poseda. In čebuz bo ob dolgoletni uporabi ostal udoben. To je nekaj, kar si je potrebno zapomniti. Čebuz uporablja posebno polnilo. Tkanina. Testirali smo mnogo različnih tkanin. Popolna tkanina za čebuz mora biti ravno prav raztegljiva, ne preveč in ne premalo. Poleg tega mora tkanina tudi dihati. Nič skrbi, enostavno se čisti. Idealna tkanina mora biti trpežna na držanje, se veste. Ta tukaj doseže 200 000 ciklov na Martindale testu. To je dobro, zelo dobro. Tukaj spodaj imamo luknjice za prehod zraka. No, gremo naprej na obliko. Če se morda sprašujete, visok sem 185 cm. In čebuz mi nudi odlično podporo za glavo. Za udobje je to ključnega pomena. Brez podpore za glavo ni sprostitve. Poglejte, moje roke so odlično podprte. Kar pride zelo prav. Za branje knjig. Za surfanje po internetu. Za gejmat. Za štrikanje in kvačkanje. Za gledanje televizorja. In za pitje brez alkoholnih pijač. Okej, zdaj pa resno. Čebuz je hudo dobra reč. To je to! Med sedenjem v čebuzu pač počnite to, kar najraje počnete. No! What, this? Yes! Čebuz. Udobje.